Dober večer želim. Na vrsti je preglednik televizije Maribor, v katerem v strnjeni obliki predstavimo izbor nekaterih pomembnejših tem in dogodkov iztekajočega se tedna. Začenjamo v časopisni hiši Večer, kjer so se zaposleni ostro odzvali na namero svojega največjega lastnika, družbe Delo, da delničarjem izplača dividende v višini 500 000 evrov. Opozarjajo, da namerava družba z izplačilom počrpati ves večerov bilančni dobiček in jih tako uničiti, kar pa pri Delu zanikajo. Poglejmo podrobnosti, ki jih je izvedel kolega Matej Korošec. Okoli 500 000 evrov za izplačilo bilančnega dobička ni na večerovih računih. Smo vse pričakovali, da če že v podjetje ne vlaga, kaj dosti, da bojo vse pustili, da poslujemo tako, kot je treba. Imajo na razpolago depozite v bankah oziroma poslovno nepotrebno premoženje, ki bi bil vir za financiranje tega bilančnega dobička in to seveda ne pomeni nobenega uničenja družbe. Delo zahtevo po svojem 400 000 evrov vrednem deležu bilančnega dobička upravičuje z nujnostjo pokritja svoje sicer večmilijonske izgube. To v bistvu lahko mi jemljamo tudi kot izčrpavanje konkurenčnega podjetja, kar bi najnazadnje seveda pa ne gre pozabiti vplivalo tudi na pluralnost medijev na trgu. Vendar uničenju konkurenta ne more biti govora, ker je treba ugotoviti, da sta si družbe v zelo različni vlogi. Analitiki ocenjujejo, da bo delitev bilančnega dobička vsekakor vplivala na vrednost delnice Večera, ki ga mora Delo nujno prodati. Predstavniki Večerovih zaposlenih se sicer 15. oktobra sestajajo s prodajalci, a po novem bi odkupili le blagovno znamko in ne celotnega podjetja. Glede samega nakupa je to v bistvu na neke vrste celo ugoden podatek, ki nam pa ne gre kot delavcem v prid, ker so ocenjujemo, da so ogrožena celo delovna mesta. Zaradi novih okoliščin, ki lahko oslabijo Večer, je vse manj zanimanja za odkup tudi med zaposlenimi. Če bodo naslednje leto zaradi propada podjetja ostali brez službe, bodo težko odplačevali kredite za odkup podjetja, še poudarjajo. Dodajmo še, da je mariborski župan Andrej Fištrovec na predsednico uprave Dela Irmo Gobanec in prvega moža pivovarne Laško Dušana Zorka naslovil poziv, v katerem ostro nasprotuje o uresničitvi zahteve časnika Delo o izplačilu dividend iz preteklega poslovanja mariborskega Večera. Takšno ravnanje bi po njegovem pomenilo sovražno dejanje do najstarejšega slovenskega časnika. Zdaj pa k novi kreditni banki Maribor. Predsednik uprave nove KBM Aleš Haut se je v banki lotil korenite reorganizacije, ki bo med drugim oklestila direktorska mesta, zmanjšalo naj bi se tudi število zaposlenih. V javnosti odmevajo očitki, da bodo ukrepe najbolj boleče čutili prav zaposleni, medtem ko se bo uprava krčenju izognila. Na dan je prišlo tudi anonimno sporočilo, v katerem se Haucu očita višanje stroškov in velikodušno najemanje zunanjih svetovalcev. Nedelovanje uprave, ki še ni sestavila strategije, odpuščanje strokovnjakov, obenem pa zaposlovanje po prijateljskih zvezah, zasebno varovanje Hauca in Žibrika. To je samo del očitkov, ki jih je v anonimki zapisala zaskrbljena Mariborčanka. Predsednik uprave vse navedbe zavrača. Ja samo ne morem ene stvari razumeti, a veste, da so te anonimke, ki so na tako, po mojem mnenju, na tako nizek način. Haucu se med drugim očita tudi, da si je ob tem, ko odpušča ljudi in reže pri plačah, uredil kadilnico vredno 70 000 evrov. Ta kadilnica ni moja, ta kadilnica je za vse odprta, ki pridejo tudi od komitentov in tako naprej. Zdaj pa cena je bila menda za eno okrog 8 000 evrov, še zdaleč pa ne 70 000 evrov. Reorganizacijski ukrepi, ki bodo prinesli vsaj 30% manj direktorjev, okleščenje bonitet zaposlenih z individualnimi pogodbami in pozivi vsem, ki ne bi bili vpleteni v nečedne poslane banko, zapostijo nekatere motijo, še dodaja Hauc. Ob tem pa priznava, da jim velike stroške povzročajo prav svetovalci, ki pa so jih zaradi forenzične revizije in stresnih testov morali najeti. Lahko samo povem to, da se to meri v milijone evrov. A veste, ti pregledi niso poceni. Eden takšen pregled je lahko 1, 2, 3, recimo, jaz točni zneskov, vam žal ne morem dati, ker je to poslovna skrivnost. Kot je tudi poslovna skrivnost, za koliko tožijo preteklo upravo z Matjažem Kovačičem na čelo. Doslej so na delovnem sodišču prejeli 20 tožb v vrednosti 23 milijonov, a to je šele prvi paket. Drugi višji naj bi sledil še letos. Nekateri pa namigujejo, da podrobnejši pregled še čaka eno največjih investicij v bančni računalniški center izpred 8 let. Na mestni občini Maribor je bila v začetku tega tedna prva redna seja ustajniškega sosveta. To je posvetovalno telo mariborskega župana Andreja Fištrovca, ki je nastalo letos poleti.
združuje pa predstavnike vstajniških skupin in zainteresirane posameznike. Razprava je trajala kar 3 ure in pol, v njej pa so odprli številne teme, ki tarajo Mariborčane. Največ predlogov so pripravili v iniciativi Mestni zbor. Tako je sosvet soglasno sprejel sklep, da odločno nasprotuje imenovanju Janeza Ujčiča v nadzorni svet Narodnega doma. Vstajniki želijo ustaviti rušenje objekta mestne četrti Koroška vrata in denar, ki je namenjen za novo stavbo, gre za 600 tisoč evrov, porabiti bolj smotrno. Kot smo povedali, danes imamo vrtec, ki je brez pločnika, imamo vrtec, ki je brez parkirišč, imamo cesto, ki vodi do tja, ki je brez pločnika, kar je tudi šolska pot v končni fazi in je to dosti bolj pereče kot pa gradnja nekega novega objekta. Občanka Vanja Degoricija je odprla široko razpravo o težavah brezposelnih in deložacijah. Da je socialna stiska v mestu glavni problem, je poudaril tudi predstavnik skupine Trs. Treba je bisto pobrati tam, kjer je bilo ukradeno. Naj bo to floskola že, ampak ni floskola. Mi smo vstaje organizirani zaradi tega, da bi opozorili, da je ogromno denarja in preveč denarja šlo nekam, kar ne bi smela. In če govorimo o milijardah, tu je ta resurs, tu manjka Sloveniji dejansko gotovina, ki bi rešila vse te probleme. Člani sosveta bodo javno pozvali k takojšnjim spremembam birokratskih postopkov pri pridobivanju socialnih pomoči. Predlagali so delavsko izvršbo in pozvali banko naj ustvari fond socialnih stanovanj. Na pobudo Infopeke želijo vzpostaviti korporativno prostovoljstvo. Se mi zdi, da razprava da ima širino, ne? Da tukaj le so predstavniki civilne družbe, ki imajo različne poglede na iste probleme. Ne? Tako da za zdaj bilo je naporno, ampak mislim, da je bilo kar konstruktivno. Vstajniki so predlagali tudi zmanjšanje števila mestnih svetnikov iz sedanjih 45 na 36. Občina naj ima le enega podžupana, ki mora funkcijo opravljati neprofesionalno. Klubom svetnikov predlagajo racionalizacijo pri porabi sredstev, skrbi jih delovanje podjetja Moja energija, zato so sprejeli sklep, da se revidirajo posli tega podjetja in hčerinskih družb vse od ustanovitve dalje. Moramo videti, kaj bo s temi pobudami in predlogi se potem kasneje dogajalo. To, da smo jih lahko predstavili, je pozitivno, vse ostalo pa bo še sledilo. Sklepov sosveta županu sicer ni treba upoštevati, ga pa moralno obvezujejo. In zdaj k razkopanim mariborskim cestam in ulicam. Obnovitvena dela že nekaj tednov potekajo tudi na križišču med ulico Pariške komune in Ljubljansko ulico. Nekateri mediji so poročali, da bi projekt lahko zastal, na občini pa so to ovrgli s pojasnilom, da obnova poteka v skladu s terminskim in finančnim načrtom. Res pa je, da bo križišče urejeno nekoliko drugače, kot je bilo sprva načrtovano. Potem, ko so se občani avgusta letos odločili, da bi namesto semaforiziranega križišča raje imeli krožišče brez semaforjev, so to na mariborski občini upoštevali. Projekt ni zastal niti upočasnil gradbenih del, dodajajo. Projekt ni ogrožen, prvič. Drugič, državna sredstva za ta projekt niso ogrožena. In tretjič, rezultat tega projekta bo krožišče. Nova cena je po zagotovilih odgovornih minimalno nižja od prvotnih 683 tisoč evrov. Po izdelavi novega projekta za izgradnjo krožišča ta vrednost del znaša brez DDV 559 tisoč 843 evrov, kar je za 714 evrov manj kot prvotna pogodba. Če ne bo slabega vremena, bi moralo biti krožišče končano v dobrem mesecu, saj so delo pospešili. Mi delamo dejansko vsak dan, razen nedelje, po 10 do 11 ur na dan. Aktivirali smo vso mehanizacijo in tudi vse delavce, ki jih pa seveda to gradbišče dopušča. Vredo bo, lepo bo. Tudi varnejše? Tudi. Bi bilo fajn, da bi se tu postavil znak ležeči policaj, ker tu otroci hodijo v vrtec in šolo. Prihodnji mesec pa bo prejšnje nevarno in nepregledno križišče nadomestilo še eno krožišče in sicer na Lackovi cesti. Druge naložbe v cestno infrastrukturo v Mariboru pa bodo morale počakati boljše čase. Na centrih za socialno delo je v teh dneh ponovno gneča. Po dijakih namreč vloge za pridobitev štipendije oddajajo tudi študenti. Mnogi med njimi pa je na obrazcu zmotila rubrika o plačevanju življenjskih zavarovanj vlagateljev in njihovih ožjih družinskih članov.
Bojijo se namreč, da bodo prosilci, ki imajo takšna zavarovanja sklenjena, upravičeni do nižje štipendije ali pa bodo celo ostali brez nje. Študij v Ljubljani je drag in brez štipendije preprosto ne gre, pravi mama, ki želi ostati neimenovana. Ob izpolnjevanju vloge za pridobitev štipendije je opazila, da je treba navesti tudi mesečni znesek, ki ga namenjajo za življenjska zavarovanja. Če bom jaz navedla podatek, vsoto, ki jo varčujem že 10 let, varčujem jo za pokojnino, bom kaznovana oziroma bo moj otrok dobil manjšo državno štipendijo ali pa je sploh ne bo. Družina je v dilemi, kaj storiti. Se mi zdi nepošteno in se mi zdi isto, kot je bilo pri otroških dodatkih. Če je otrok imel na banki je imel zato, da, kot so dedki in babice varčevali, za rojstne dneve dajali darilo, so dobili zato manjši otroški dodatek, kar se mi zdi nesprejemljivo in nepošteno. Na Ptujskem in Mariborskem centru za socialno delo pojasnjujejo, da je skrb v večini primerov odveč. Znesek življenjskega ali nezgodnega zavarovanja se ob izračunu štipendije upošteva le, če so ga vlagatelj oziroma družinski člani dobili izplačanega v zadnjih nekaj mesecih. Je pa tudi pomemben ta podatek, življenjsko zavarovanje, če se izplača, v enkratnem, torej renta izplača, v tistem primeru pa dobimo mi ta podatek iz davčne, in ga tudi upoštevamo kot dohodek. Moramo vedeti, da ti zavarovalne premije niso tako majhne, da se ne bi upoštevale pri izračunu dohodka na družinskega člana. Dodelitev in višina državne štipendije je tako odvisna predvsem od izplačil. Sicer pa v zavarovalnici Maribor ne opažajo odpovedi zavarovanj zaradi pridobitve štipendije. Podatkov o zavarovancih in zavarovalnih vsotah pa tako ali tako ne smejo posredovati. Tudi centrom za socialno delo ne. Proti visoki brezposelnosti se v Mariboru bojujejo tudi z različnimi delavnicami in izobraževanji. Septembra se je tako začelo 3-mesečno brezplačno usposabljanje za podjetništvo in večjo zaposljivost na trgu dela. Namenjeno je mladim brezposelnim do 30. leta iz Podravja. V okviru Evropske prestolnice mladi ga pripravlja IRDO, Inštitut za razvoj družbene odgovornosti. Tudi 29-letni Simon iz Maribora je eden izmed 28 mladih, ki aktivno sodelujejo pri usposabljanju. Po izobrazbi poslovni sekretar je na zavodu za zaposlovanje prijavljen že več kot 4 leta. Po nešteto poslanih prošnjah za delo mu še ni uspelo dobiti prve zaposlitve. Kaj si želite za svojo prihodnost? Svojo prihodnost je čisto preprosto, ne, najti neko delo, ki mi bo omogočalo, da preživljam svojo družino. Ali bom delal za to, da bom živel, ali bom živel za to, da lahko delam, pa bomo videli. Udeleženci se na delavnicah ukvarjajo z ustanavljanjem lastnega podjetja ali neprofitne organizacije in iskanjem zaposlitve pri delodajalcih. Po deležu delovno aktivnega prebivalstva je namreč Maribor med 210 občinami na 195. mestu, mladih brezposelnih pa je 20%. Želimo jim omogočiti, da bi v bistvu spet verjeli vase, zaupali vase in v to, da so uspešni, da imajo en kup prednosti, ki jih lahko vnovčijo na trgu in pri tem jim bomo mi kot neke vrste podporna organizacija stali ob strani. Mladi so tisti, ki imajo to energijo, so seveda toliko bolj spostavljeni tudi k kakršnikoli tveganja, se zadnje podjetništvo je tveganje. So tudi mladi, ki imajo nove ideje in da te nove ideje seveda širijo v regijo. Najustvarjalnejše zamisli bodo predstavili 11. decembra na zaključnem posvetu v Mariboru, kjer bodo najboljše tudi nagradili in jim pomagali posel razvijati še naprej. Konec tedna so v Selnici ob Dravi odprli biomasni center Pohorje Kozjak. Lastniki gozdov so se povezali v gozdarsko zadrugo, ki bo tržila drva, sekance in pelete. V novem biomasnem centru bodo poskrbeli za dobavo polen, sekancev in peletov. Poudarek je na neposredni prodaji na kmetijah, v Selnici ob Dravi pa bodo skladiščili tržne presežke. Mi kmetje si od tega obetamo predvsem prodajo manj vrednega lesa. To se pravi les, ki je primeren za kurjavo in ni primeren za lesno industrijo. Mi bomo čim več poskušali izvoziti od lastnikov gozdov direktno k strankam, zato da si ne delamo dodatnih stroškov. Zdaj drugi del, kar je, se pa nekaj še suši v naravi in pred velikim jesenskim deževjem in pred snegom pa bo to pospravljeno v hale.
Iz centra bodo usklajevali prodajo in skrbeli za promocijo. S pomočjo Mariborskega kmetijsko-gozdarskega zavoda dejavnost vodijo in financirajo člani novo ustanovljene gozdarske zadruge. Gre za 20 kmetov. Sicer pa je na tem območju 150 aktivnih lastnikov gozdov. Sigurno se združujemo zaradi tega, da bi imeli boljšo prodajo in tudi dosegli večje cene. Ne? Kakšne pa so trenutne cene? Za drva se cene gibljajo nekje okrog 60 evrov ne, za meter. Sekanci? Sekanci so pa nekje od 16 do 18 do tudi do 20 evrov, ne, odvisno od količine. Da so cene nekonkurenčne, opozarjajo proizvajalci sami. Težava je višji davek na dodano vrednost. Kljub temu je popraševanje veliko, tako je večina lesa za to kurilno sezono že prodana. V Ormožu ta konec tedna poteka že šesti kmetijsko-obrtni sejem Kovito 2013. Udeležujejo se ga lokalni pridelovalci, izdelovalci, zastopniki društva in šole. Na sejmu se letos predstavljajo tudi razstavljavci iz Hrvaške, Avstrije, Makedonije in Srbije. Glavni namen sejma Kovito je predstavitev lokalne obrti, podjetništva, vina in turizma. V šestih letih je prerasel mednarodni dogodek, ki se letos 70 razstavljavci razteza na več kot 900 kvadratnih metrov površin. Domač trg spozna tudi domače proizvajalce, da spoznajo domače izdelke, da spoznajo, da se tudi tu pri nas nekaj dela kvalitetnega, dobrega. Zanimanje razstavljavcev za predstavitev na sejmu je letos presenetilo organizatorje. Za vse jim je namreč zmanjkalo prostora. Mislim, da je zelo pomembno, da se predstavijo domača društva, da se predstavijo domača podjetja. Če ne sodeluješ v svojem kraju, kako boš potem tudi razpoznaven navzven? Tukaj bi se lahko radi predstavili širi populaciji, saj smo tukaj blizu, pa lahko pripeljamo tudi, če kdo rabi, pa lahko k nam pridejo, da vidijo, kaj vse imamo v ponudbi. Organizatorji sejma, pa tudi letos, še posebej za voljo nekaterih strokovnih srečanj in posvetov, pričakujejo nekaj tisoč obiskovalcev iz Slovenije in tujine. Je, se grem, obiščem vsaki sejem, če je. Malo, ko vidim razstavljalce, pa če bi bilo kaj zanimivo tam. Sejem je tudi odlična priložnost za mednarodno sodelovanje, saj se ga poleg predstavnikov območne in nacionalne obrtne zbornice udeležujejo predstavniki zbornic sosednjih držav. Učenci Mariborske osnovne šole Gustava Šviliha s prilagojenim programom so razmeroma sončno sredo izkoristili za obisk ekološke kmetije Turinek v Jareninskem dolu. Izlet je pripravil Inštitut za trajnostni razvoj, ki na evropski ravni slovenske otroke poučuje o ekološkem kmetovanju. Učenci so skupaj z gospodarjem Janezom, ki se z družino na 10 hektarih ukvarja živinorejo, poljedelstvom in sadjarstvom, odkrivali skrivnosti ekoloških kmetij. Tudi Uroš, ki sicer živi na kmetiji, se je obiska že nekaj dni veselil. Najrajši na kmetiji, to žije malega na kmetiji, štiham rad, pa koruze ne, rad tabiram, to ni moje delo. Učenci so si na kmetiji ogledali še ovce, koze in prašiče. Tudi sami ekološko vrtnarijo, saj imajo na šoli že več kot 5 let ekološki šolski vrt. Učenci se učijo predvsem preko praktičnega dela. To pomeni, da na vrtu opravljamo vsa dela sami, od kopanja, sajanja do zalivanja in v jeseni pobiramo pridelke. Jaz mislim, da če bi tako delali, torej res v sozvočju z naravo, potem bi imeli čisto vodo, bi dihali čisti zrak in bi imeli čisto zemljo. Ekološko kmetovanje je namreč eden izmed odgovorov na okoljske težave sodobnega sveta. Predvsem nam je želja, da otrokom damo možnost, da se spoznajo z ekološkim kmetijstvom, da pravzaprav tudi spoznajo kmetijstvo kot zeleni poklic. Trenutno je v program šolskih ekovrtov vključenih okoli 110 slovenskih šol in vrtcev. In še v pogled v kulturni utrip iztekajočega se tedna. V četrtek so v Murski Soboti slovesno podelili že 17. večernico. Nagrado časopisne hiše Večer za najboljše slovensko otroško in mladinsko izvirno leposlovno delo preteklega leta. Večernico je letos prejel Peter Svetina in sicer za domiselno zasnovano knjigo Ropotarna. Likovno jo je opremil Damjan Stepančič. Ropotarna, v katero bralec vstopa skozi črko v platnici, je zbirališče pravljic, pesmi, kratkih zgodb, v katerih srečujemo povodnega moža, dežnik, nočno lučko, čudake in zaljubljence. Peter Svetina je v Ropotarni zbral tekste, ki jih ni uvrstil v svoja prejšnja dela, piše že 15 let, v glavnem za otroke. K
ko začneš delati, ne, se potem začnejo še neke ideje kazati za ne druge tekste. Tako da sem nekaj potem pa še dopisal, nekaj pravljic, nekaj pesmi in tako je potem to nastalo. Vsebinska literarna zvrstna likovna raznolikost bo pritegnila zelo raznolik krog mladih bralcev. Še posebej, ker je knjiga zasnovana tako, da bralec ne ve, kaj ga pričaka na naslednji strani. Se smo zmerjenega tako otroka, pravzaprav bolj osnovnošolca, no, pred seboj. Videl sem pa, da so to knjigo potem prav zaradi likovnosti jemali otroci, ki so v vrtcu že par let stari, ne, pa so pač tukaj prst vtikali skozi naslovnico, pa gledali skozi in pač slike gledali. Slovenski knjižni trg je lani izdal visoko število knjig za otroke. Pri večernici so obravnavali skoraj 300 del otroške in mladinske književnosti. Reči moram, da je bila letošnja bera precej taka, da je bilo veliko besedil, ki smo jih v prvem krogu že kar nekako črtali. Je pa zato toliko bolje, da imamo 5 res kakovostnih besedil. Namen večernice je ob številčni izdaji tudi vrednotenje literature in spodbujanje k dobri knjigi. Izdaja lahko pravzaprav vsak, to je njegova pravica. Pravica tudi pa je ljudi, ki se ukvarjamo tako ali drugače z literaturo, da jo vrednotimo. Poleg Petra Svetine so letos nominirani še Mate Dolenc, Nataša Konc Lorencuti, Andrej Rozman Roza in Barbara Simoniti. Knjige večernice najdejo pot do mladih bralcev tudi preko šol, da so dobro sprejete, kaže tudi ponatis knjig za zlate bralce bralne značke. Drage gledalke in cenjeni gledalci, sledili ste pregledniku televizije Maribor. Vikenda bo kmalo konec, v ponedeljek pa bo z vami z novimi temami spet Dnevnik televizije Maribor. Imejte se lepo in nasvidenje.